Živijo, lepo pozdravljeni otroci, starši in vsi, ki nas spremljate. Sem Mateja in bom danes na sedmi dan šmarnic z vami. Včeraj je bil z vami kaplan Boštjan in vam je prebral, povedal prejšnji del zgodbe, jaz bom pa danes samo nadaljevala. Predtem se bomo pa samo pokrižali. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Marija dobi obisk. Zgodilo se je na praznik Marije brezmadežne. Zvečer pri molitvi ob adventnem venčku sta se Polonina brata Max in Jaka prepirala, kdo bo upihnil svečko. Po prerivanju je Jaka svečko zadel in poletela je na klop, kjer je zanetila požar. Mami ga je hitro pogasila in otroke poslala v postelje. Zjutraj so se temeljito pogovorili o svojih medsebojnih odnosih in čistosti srca. Večje nesreče ta večer pa je družino obvarovala Marija, ker so pred molitvijo njen kip postavili ob venček. Po dogodku svečo so bili naši odnosi kar malce napeti. Mami je bila zato malo bolj razdražljiva. Petek dopoldan je poklicala prijateljici in skupaj so se odpeljale na Brezje na obisk k Mariji. Naša mami zelo zaupa Mariji. Kliče jo kar Mici. Kot da bi bila Marija njena prijateljica. In tudi je. Vsake toliko časa si mami vzame večer, ki ga preživi s svojimi pravimi prijateljicami. Včasih gredo na koncert ali na kavo ali že najdejo nekaj, da se družijo, zabavajo, pogovarjajo, predvsem pa, da se imajo lepo. Ko jim je težko, gredo na obisk k Mariji. Ponavadi se odpeljejo na Brezje. Tam so pri maši, potem pa se z Marijo še pogovarjajo pred njenim oltarjem. Tudi tokrat je bilo tako. Zvečer so se usedle v avto in se odpeljale na Brezje. Ne vem, kdaj so se vrnile, ker sem že spala. Vendar je bila mami zjutraj veliko boljše volje kot prejšnje dni. Ko so pripravljali zajtrk, sem jo vprašala, zakaj greste s puncami na Brezje? Da obiščemo Marijo. A tako, kot jo obiskal angel in ji povedal, da bo rodila Jezusa? Ja, tako. In kaj ti poveš, Mariji? Povej mi, da sem vesela, da imam družino, da imam vas. Zahvalim se ji za vse lepo in dobro. Prosim jo, da bi bili vsi uspešni v šoli. Prosim jo, da bi se z očkom dobro razumela. Zahvalim se za babi in dedja in za vse ljudi, ki so nam blizu. In ti kdaj odgovori, me je zanimalo. Ja, seveda mi. Ja, kako? Z besedami? Sem bila radovedna. No, z besedami ravno ne, ampak s stvarmi, ki se nam dogajajo. Da nam gre dobro, da smo zdravi in da se imamo radi. Aha, se je zaslišalo iz mojih ust. Kmalu je v kuhinjo prišel tudi Max. No, mami, je bilo včeraj lepo? Si se zabavala s prijateljicami? Jo je vprašal. Lepo je bilo, je odgovorila. Max pa je nadaljeval. Rad bi ti se opravičil za tisti dogodek svečo. Bilo je res neumno. Obljubim, da se bom prihodnje potrudil delati drugače. Vidiš, Polona, to je bil Marijin odgovor. Vsi smo jo čudno pogledali, še najbolj pa Max. Včeraj na Brezjah sem Mariji potarnala, da se zadnje čase kar naprej prepirate in da si želim, da se to več ne dogajalo. Prosila sem jo za pomoč. In poglej, res je pomagalo. Max pa je rekel, joj, mami, ti pa tvoja Mici, hvala, ker moliš za nas. Prosim, je odgovorila mami in skrivnostnim nasmehom odšla po opravki. Okay, to je bil današnji del zgodbe in jaz bi vam rada pokazala, kaj imam na teh listih počrtano. To so listi, na katerih je napisana ta zgodba. In vam bom prebrala stavek, ki ga imam počrpanega. Rad bi ti se opravičil za tisti dogodek svečo. Bilo je res neumno. In tudi vaša današnja naloga bo povezana z opravičilom. Včasih nam je zelo težko reči besedo oprosti. Ampak, če želimo živeti v ljubezni in miru, je pomembno, da se naučimo reči drugemu oprosti, ko naredimo kaj slabega in hkrati, da odpustimo drug druga. Torej, vaša današnja naloga pa je, da malo tam mlajši boste napisali
Opravičilo za starše. Torej, opravičili se boste staršem za nekaj, za kar se jim še niste opravičili. No, jaz bom naredila to na tak način, da sem si že pripravila besedo, ki jo včasih zelo težko rečem, to je beseda oprosti. In bom od spodaj samo napisala, zakaj vse se bom staršem opravičila. Pa ne samo staršem, tudi komu drugemu, če sem kaj slabega storila. Vabim pa tudi malo starejše otroke, da tudi to naredite. Poleg tega pa starejši že znate molitev kesanje. In jaz imam tudi tukaj, ki jo bomo tudi na koncu skupaj zmolili. Okay. Torej, to so vaše naloge. Opravičilo za vaše starše, za nekaj, kar ste naredili narobe, oziroma kar mogoče niste naredili. Recimo, jaz se bom opravičila, ker sem pozabila pomit posodo in bom tu od spodaj napisala razlog, zakaj se opravičujem. Zdaj pa bomo za konec še zmolili sveti angel in imam tukaj tudi molitvico kesanje, bomo tudi to zmolili. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Sveti angel, varuh moj, bodi vedno ti z menoj. Stoj mi noč in dan ob strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Zdaj pa še kesanje, če se bo slučajno videlo. Moj Bog, žal mi je, da sem grešila in žalila tebe, ki si moj najboljši oče. Trdno sklenem, da se bom poboljšala, pomagaj mi svojo milostjo. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Spremljajte nas tudi jutri, jutri bo pa z vami Daša.